V petek 20.4. so nogometaši Futsal Lige Laško odigrali tretje kolo, kjer sta se pomerili ekipi Breze v modrih dresih in ekipa Hajek Team Špica Pica v zelenih dresih. Tekma je bila že od druge minute naprej napeta, saj se je v celotni igri zvrstilo kar 13 golov. Prvi je led prebil Padarič, ki je za ekipo Breze zadel za uvodnih 1:0. Ekipa Breze je že takoj na začetku pokazala znatno premoč, saj so do 10. minute zadeli kar 4-krat za rezultat 4:0. V vrsti strelcev so se tako po vrstnem redu zvrstili Krivec, Kroflič in Tuhtar. Igralci ekipe Hajek Team so bili že v prvih minutah v podrejenem položaju, saj je bila zaradi pomankanja igralcev njihova klop močno oslabljena. Edini gol kot protiutež nasprotni ekipi so tako zadeli v 14. minuti, kjer je bil uspešen Krivec. Igralci Breze so bili tako uspešni še v 15. minuti, kjer so z rezultatom 5:1 zakoličili polčas tekme. Vrata mreže nasprotne ekipe je uspešno zatresel Jecl. Tudi drugi polčas je prelomnico uspeha vse od začetne minute dalje nagibal proti ekipi v modrih dresih. Prvi gol drugega polčasa je tako padel v 8. minuti, kjer jo je ob lepi ekipni akciji najprej oskubila Prečka, nato pa je Padarič uspešno zadel in tako postavil rezultat 6:1. Goli so se tako stopnjevali vse do konca, kjer je v 19. minuti ekipa Breze zadnjič zatresla vrata nasprotnika in tako v samostojni akciji Krivca, ki je bil med drugim tudi strelec tekme, zakoličila rezultat z 12:1 in se v tem vročem pomladanskem petku nadejala zmage. Nekaj besed nam je ob zmagi zaupal tudi eden izmed strelcev Jecl. Še ena zanesljiva zmaga, ampak verjetno je bila tekma dosti težja, kot kaže končni rezultat. Ja, točno tak. Rezultat ni čist realna slika tekme. Pričakovali smo malo več odpora od nasprotnika. Niso imeli menjave, naš golman se je dobro razbrano. Plus tega od začetka smo kar, bom rekel, lepo zadel, tako da je nekako lepo stekel. Hvala lepa. Tudi tokratna tekma je bila napeta in nam je, navkljub prevladi ekipe v modrih dresih, ponudila pravo nogometno poslastico. Četrto kolo Futsal Lige Laško se bo zopet odigralo naslednji petek 27.4. Pridite in navijajte z nami!